Tako da, kot ste sedaj že slišali, nekako vsak zvok je zelo pomemben in vsaka vibracija je zelo pomembna, na katerega se tudi odziva naše telo in seveda naša energija. Zato enostavno je zelo pomembno, kakšne zvoke poslušamo in seveda s tem tudi sprejemamo te vibracije v našo auro, v našo energijo. Zdaj, če so super vibracije, to boljše, a ne? Če pa niso najboljše, pa je potem tudi začutiš skozi čas, ko v bistvu ti energija pade in enostavno, ali si brez energije, ali si in a bad mood, ali pa kaj podobnega, ne. Tudi zvok lahko vpliva na naš, bom rekla, na naše zaznavanje, a ne, in potem tudi počutje. A ne, tako da vam polagam na srce, da poslušajte res tako glasbo, ki vas enostavno dvigne, ki vam da veselje, radost, sproščenost, karkoli že želite in iščete tisti trenutek. Je tudi res, da v bistvu ne iščemo vsak trenutek, ne vem, nekega vznemirjanja in veselja in radosti. Mogoče imamo napet dan in zvečer iščemo neko sprostitev, lahko je tudi samo tišina. Tudi tišina vibrira svojo vibracijo, skozi katero nas v bistvu lahko zelo, zelo sprosti. Mečken ene par, bom rekla, istočnic, kako deluje zvok in pa seveda vibracija. Zato bi vas na koncu še pozdravila in enostavno povabila na gong kupel, ki jo imam vsak mesec. Lahko pridete sem v živo, v moj prečudovit tempel. Lahko pa, če ste od malce dlje, bom rekla, lahko tudi se družimo preko spleta. To pomeni, da imam vsak mesec
tudi gong kupel prek spleta, torej online gong kupel, na katero se lahko prijavi popolnoma vsak, ki ima seveda internet. Tako da jaz vas srčno pozdravljam, mečkan pazite na svojo energijo, pazite na v bistvu zvoke okoli vas, mečkan jih zaznavajte, kateri zvok vam paše, kateri zvok pa mogoče vas malo zmoti in ne ravno dobro, bom rekla, vpliva na vaše počutje. Jaz vam želim res čudovit dan, čudovit večer, kadarkoli to že gledate in upam, da se vidimo ali v živo ali preko spleta. Vita živjo!